Christine Lagarde, direktorica Mednarodnega denarnega sklada, na vprašanje, ali jo kaj teži trpljenje grških državljanov. Ne. Pomislim na majhne otroke iz šole v majhni vasici v Nigru, ki so deležni 2 ur pouka na dan, ki si po 3 delijo en stol in ki si srčno želijo izobrazbe. Neprestano mislim na njih, ker menim, da potrebujejo še več pomoči kot ljudje v Atenah. In kako naj se Grki poberejo iz krize? Tako da plačajo davke. Kaj pa volitve? Nekdo je nekoč rekel, da če ljudstvo ni zadovoljno z vlado, je treba pač zamenjati ljudstvo. 16. letnik Delavsko-pankrske univerze. Letošnja tema: dvojna kriza evrointegracij. Najlepša hvala, Kamijo, za to predstavitev. Pa tudi vsem se zahvaljujem za to, da ste prišli. To kot prvo in kot drugo se opravičujem za svojo napako pri promociji predavanja. Predavanje ne bi smeli nositi naslova kritika kenezovske alternative, ampak kritika kenezovske skromnosti, kot vidite tukaj za mano. Ta drug naslov, kritika kenezovske alternative, tudi ni napačen, ima pa napačen poudarek. Osnovno sporočilo mojega predavanja, za katerega upam, da ga boste slišali, zaznali, je namreč ta, da se kenezovstvo kot alternativi, oziroma bolje rečeno, kenezovstvo kot delo alternative trenutnim politikam proračunske vzdržnosti ne moremo odreči, pa čeprav nas teoretska kritika kenezovstva ne peljuje k drugačnemu političnemu sklepu. Kot ste si lahko prebrali že v najavi predavanja, bom poskušal pokazati dvoje. Prvič, da z izbiro kinezovskih taktik za reševanje evropskih razsežnosti krize in s spregledom njenih svetovnih razsežnosti, takšni predlogi, kinezovski predlogi postanejo ekonomsko impotentni. In drugič, da ekonomska impotentnost takšnih kinezovskih predlogov namreč ne pomeni, da so impotentni tudi politično. Saj ne, če jih iztrgamo kinezovske strategiji, ki kapitalizem rešuje namesto, da bi ga presegala. Skratka, gre za nekaj, kar lahko najboljše opišem kot poskus razrešitve ali pa saj sistematizacije svojega sizoprenga odnosa do Johna Maynarda Keynesa in njegovih učencev v smislu razglašanja teoretske in analitske impotentnosti njegovih raziskav in ekonomske impotentnosti njegovih politik tudi na eni strani in na drugi strani njihovega ogromnega političnega in socialnega potencijala. Pred resničnim začetkom predavanja pa morda še oglas oziroma razširitev oglasa, ki ga je dal že Anej. V predavanju se bom v veliki meri nanašal na delo marksističnega ekonomista Mikea Robertsa, ki je pod svojim pravim imenom, Mikea Roberts je namreč pseudonim, zaposlen v londonskem Cityju, mislim pravega imena se je danom povedal, ob večerih pa objavlja na svojem genialnem, čez dan je zaposlen v londonskem Cityju, ob večerih pa objavlja na svojem genialnem blogu The Next Recession. Omenjam ga pa tudi zato, mislim, kako je že Anej povedal, ker bo predavatelj v okviru posveta ob izidu novega prevoda prve knjige Kapitala. Začel pa bi, zdaj pa, če res pridem k predavanju, bi rad začel s tistem, kar Robert Skidelski, pisec najboljše Keynesove biografije, imenuje mojstrova vrnitev. V zadnjem času, zlasti pa po zmagi Francoisa Hollandea na francoskih predsedniških volitvah, se zdi, da je proračunska vzdržnost na mesto gesla dneva zamenjala gospodarska rast. Na evropski ravni smo od fiskalnega pakta tako prišli k paktu o rasti, k precej skromnemu načrtu upravljanja z agregatnim povpraševanjem skozi Evropsko investicijsko banko in strukturne sklade. Blagodejnost učinkov ekspanzivne fiskalne politike pa danes razglašajo celo nekdaj zvesta neoliberalna trobila, kakršno je bilo vsaj do nedavnim še britanski The Economist. Do premika pa prišlo tudi v naših logih. V predvolilni tekmi so vse stranke, v predvolilni tekmi torej leta 2011, so vse stranke z izjemo Virantove državljanske liste tekmovale, katera bo ponudila više leteče načrte spodbujene gospodarske rasti. V zboru s tako imenovanimi staroekonomisti, med katero vrčamo naprimer Jožeta Menzingerja, Bogomira Kovača in Maxa Tajnikarja, pa vse glasneje pojejo tudi ekonomisti, ki so bili doslej najvidnejši predstavniki nasprotnega tabora. Jože P. Damjan, naprimer, ki je v času prvega mandata Janeza Janše kot minister za razvoj, to bilo v letih 2005-2006, zagovarjal najbolj surove neoliberalne reforme,
je danes tako že skoraj hišni ekonomist mladine, v Financah pa objavlja kinezovske pamflete z naslovi, kot je slovenski New Deal. Če se je od Janše prvič ločil zato, ker ta ni v zadostni meri uresničil svojih predvolilnih obljub o privatizaciji, liberalizaciji in deregulaciji gospodarstva, ga zdaj Janšeta poziva naj za svojo prioriteto izbere ponovni zagon gospodarske rasti z novim polisi trojčkom makroekonomskih in mikroekonomskih spodbud ter sanacije bank. Torej, ko prevlada obup, včasih je tudi gola preračunljivost, lahko John Maynard Keynes prevzame tudi najbolj zadrte duše. Ta mojstrova vrnitev Keynesa ni ponudila le priložnosti za še eno ideološko preobrazbo večnih režimskih ideologov. Vrata je odprla tudi tistem, ki so na Keynesa presegali še včasih, ko to ni bilo modno in ko je bilo za posameznikovo akademsko kariero praviloma celo usodno, če le ni bil pripravljen zapakirati Keynesovih naukov v sprejemljivejši paket. Med takšnimi sta gotovo najvidnejša Nobelova nagrajenca Paul Krugman in Joseph Stiglitz, ki se s sporom s pravovernejšimi neoklasičnimi ekonomisti na kljub še vedno gibljeta v okviru dovoljenega v medijskem in akademskem prostoru. Zgovorno je že to, da se lahko za Krugmanovega zvestega učenca, ki ima, in to je, to je citat, doma vse njegove knjige, iz njegove teorije mednarodne menjave pa celo doktoriral, da se za njegove učenca, za Krugmanovega učenca razglaša tudi prej omenjeni Damjan. Razlika med učiteljem in učencem je tudi v resnici precej majhna. Kakor Damjan, je tudi Krugman prepotoval pot od akademskega zagovornika nebrzdane globalizacije in prostega trga do javnega promotorja Keynesovih naukov. V njegovem, v Krugmanovem primeru, je bila prelomnica vzhodnoazijska finančna kriza v letih 1997-1998, pri tem pa je Krugmanu in Damjanu ima uspel zavrniti očitke o teoretski nekonsistentnosti. In prav tu je kleč. Krugmanov Keynes ni več Keynes splošne teorije, kot so ga brala na primer John Robinson in Hyman Minsky, ampak Keynes neoklasične sinteze Paula Samuelsona, ki je po drugi svetovni vojni poskušala spart Keynesovo makroekonomsko in neoklasično mikroekonomsko teorijo. Ta teoretski pankrt, običajno imenovan neokeynesovstvo, v radikalnejši različici pa novo keynesovstvo je torej tisto, ki ta pankrt, to je torej tisti, ki Krugmanu, Stiglitzu pa tudi Damjanu omogoča politične premete in hkrati teoretsko konsistentnost. Mogoče kot opomba, v domačem prostoru, v slovenskem prostoru bi lahko stare ekonomiste uvrstili med neo in včasih post-keynesovce, Damjana in morda še kjerga mlada ekonomista pa med nove keynesovce. Vendar poleg teh obstajata tudi poleg teh, torej poleg teh dveh struj neokeynesianizma pa novega keynesianizma, pa obstajata vsaj še dva alternativna in politično manj schizofrena tokova keynesovstva, ki sta v času trenutne gospodarske in finančne krize prav tako pridobila nekaj ugleda. Prvi, da se na tem mestu ne bo toliko zadeval, njegova posebnost pa je v tem, da je do samega Keynesa običajno sovražen, čeprav si z njim deli ključne dele analize, pa tudi politične sklepe. Kapitalistične krize so krize nezadostne potrošnje, oziroma angliško underconsumption, ki pa jih je mogoče odpraviti tudi v okvirih kapitalizma, in sicer s korporativnim pogajanjem o višini mest, strogo regulacijo zasebnega, predvsem finančnega sektorja, ter dejavno fiskalno in monetarno politiko s ciljem upravljanja z agregatnim povpraševanjem. Gre za socialiste iz kroga revije Monthly Review, na čelu s Fredom Macduffom in Johnom Bellamyjem Fosterjem. Drugi, precej pluralnejši in vplivnejši tok keynesianizma, keynesovstva, pa je tako imenovano post-keynesovstva, ki v primerjavi z neokeynesovstvom in novim keynesovstvom precej manj navdušeno nad matematično metodo in neoklasično mikroekonomsko teorijo. Razlik med posameznimi predstavniki teh treh tokov, oziroma štirih tokov, če ločimo med neokeynesovstvom in novim keynesovstvom, je ogromno, vseeno pa ne toliko, da jih ne bi mogli v ključnih točkah zediniti med sabo in s preostalimi tokovi. Keynesovstvo torej napredujem po teoretskih referencah, nekateri se sklicujejo tudi na Marksa, recimo te pripadniki keynesovstva iz kroga Monthly Review, ampak keynesovstvo opredeljujem, niti ne opredeljujem keynesovstva po uprežjeni metodi, ampak opredeljujem keynesovstvo po analitičnih in političnih sklepih.
In prav takšno žival lahko prepoznamo tudi v skromnem predlogu Janisa Varoufakisa in Stuarta Holanda, s katerim se bom na ravni analitičnih in političnih sklepov spopadal v naslednjem delu predavanja. V tretjem sklepnem predelu predavanja pa bom predstavil še boljšo socialistično alternativo kenezovske strategije. Tako Varoufakis, kot Holand sta akademska kenezovska ekonomista, po teoretski usmeritvi še najbližje post-kenezovcem in s tesnimi povezavami z reformistično usmerjenimi političnimi strankami. Varoufakis, naprimer, je bil najprej svetovalec in tekstopisec grškega socialističnega premierja Georgea Papandrea, še prednje ta pokazal svoje prave barve in se spredašil z zelo glasno trojko, to je z mednarodnim denarnim skladom, Evropsko komisijo in z Evropsko centralno banko in Grčijo pahnil v gospodarsko depresijo. Varoufakis pa je potem po tem razcepu začel jasno in javno podpirati bolj levo usmerjeno Sirizo. Holland pa je po drugi strani že pol stoletja član iste stranke, britanskih laboristov, kjer pripada strankinemu levemu krilu. Varoufakis in Holland sodelujeta že dve časa, skromen predlog, kenezovski predlog rešitve trenutne krize območja evra v treh preprostih korakih, pa je njun najodmevnejši skupni projekt, ki je pred kratkim, maja 2012, izšel že v tretji različic, razvijata ga pa že od začetka krize. Varoufakis in Holland v analitičnem delu skromnega predloga, ki mu sedi še političen del, v krizi območja evra vidita tri prepletajoče se razsežnosti. Te razsežnosti so bančna kriza zaradi napetosti med evropskim monetarnim sistemom in državno regulacijo bančnega sektorja, ki onemogoča uspešno reševanje njegovih solventnostnih težav. Potem druga razsežnost je kriza javnega dolga zaradi napetosti med evropskim monetarnim sistemom in državnim fiskalnim sistemom, ki sicer zagotavlja neko proračunsko odgovornost posameznih držav območja evra, a omogoča tudi špekulativne napade mednarodnih finančnih trgov na državne obveznice. Tretja razsežnost pa je kriza nezadostnega investiranja, v angliško underinvestment, in plačilno bilančnih nesorazmerij, ki prizadela predvsem države evropske periferije, namreč zaradi tega razhajanja v stopnji investiranja in konkurenčnosti med državami centra območja evra, predvsem Nemčijo in njegove periferije v letih pred krizo in zaradi posojilne suše v letih po njenem izbruhu. Torej, tri razsežnosti. Prva razsežnost je bančna kriza, druga razsežnost je kriza nezadostnega, pardon, to je tretja kriza, kriza nezadostnega investiranja, druga je pa kriza javnega dolga. Z analizo, kot je v strnjeni obliki podana na začetku skromnega predloga, se v večjem delu, torej glede prve in druge razsežnosti krize, torej glede bančne krize in krize javnega dolga, strinjam, ampak hudič se skriva v podrobnostih. Oglejmo se torej težave s razlago tretje razsežnosti krize, to je ta, da je, če že je to tudi kriza nezadostnega investiranja, ki postanejo te težave s to tretjo razsežnostjo krize, ki postanejo še jasnejše, ko se spustimo na raven političnih sklepov. Po Varoufakisu in Hollandu so primanjkljaj agregatnih investicij in plačilno-bilančna nesorazmerja v območju evra povezana. Ko je bil državam evropske periferije z vstopom v skupno monetarno unijo in sprejemom pakta za stabilnost in razvoj odzet nadzor nad monetarno politiko, omejen nadzor nad fiskalno politiko in znova nastalo regionalno delitvijo dela uničen industrijski sektor, so bile te države pahnjene v past odvisnosti od toka posojil iz centra, ter iz tega vira financirane rasti storitvenega in nepremičninskega sektorja. A s tem kupljen mir je bil lahko le kratkotrajen. Po letu 2008, ko likvidnost posod obrhnila in se je izsušil tudi stok posojil, je breme prilagoditve padlo na regije z nižjo stopnjo konkurenčnosti ter večjimi javnofinančnimi in plačilno-bilančnimi primanjkljaji. Ker so jim bili vzeti temeljni vzvodi makroekonomske politike, nadomestnega agregatnega povpraševanja, ki bi napajal njihov izvoz in turizem, pa ni bilo, in ni preostali drugega, kakor se oprijeti drakonskih, varčevalnih in drugih neoliberalnih ukrepov, s katerimi počasi izboljšujejo svoj relativni položaj na evropskem, pa tudi na svetovnem trgu. Vendar ima to danes dve jasno vidne posledice.
prvič nizko stopno agregatnih investicij in drugič enakomerno razporeditev teh investicij med regije s plačilno-bilančnimi presežki in regijami s plačilno-bilančnimi primanjkljaji. Kot izhod iz tega žalostnega stanja, Varoufakis in Hollande predlagata, da se opreže tri od že obstoječih institucij. To so Evropska unija, Evropska centralna banka in Evropski investicijski, pardon, torej, tri od že obstoječih institucij, to so Evropska, Torej, tri od že obstoječih institucij Evropske unije. To so Evropska centralna banka, Evropska investicijska banka, tretja pa Evropski investicijski sklad, ampak le v okvirih njihovih trenutnih pristojnosti, tako da je njun predlog politično precej spremenljivejši, kako je priberljivi marksistični, recimo tisti od Kostasa Lepavicesa in Mišela Izona. Evropska investicijska banka in Evropska centralna banka bi po njunem predlogu izdajali evrske obveznice brez skupnega jamstva vseh držav članic Evropske unije ali pa vsaj območja evra, s temi sredstvi pa bi financirali tako javne skozi Evropsko investicijsko banko, kot zasebne skozi en Evropski investicijski sklad investicije, torej tako javne kot zasebne investicije v najrazličnejše infrastrukture ter gospodarsko, družbeno in okoljsko pomembne projekte. Cilj takšnega sistema investiranja bi bil odprava obeh omenjenih posledic strukturnih težav območja in neoliberalnega reševanja njegove krize, torej tako nizko stopnjo agregatnih investicij, kot tudi neenakomerno razporeditev teh investicij. Investiranje bi tako evropeizirali z investicijsko vodenim mehanizmom za recikliranje plačilno-bilančnih presežkov, ki bi močno spominjal na Keynesov predlog Mednarodne valutne unije, le da bi bil omejen na države območja evra. Hkrati pa bi bila njuna različica tudi post-Keynesovska, saj bi poleg agregatnega popraševanja spodbujala tudi latentno popraševanje, to pomeni, da bi spodbujala popraševanje s povečanjem ponudbe. V svojih ločenih kritikah Keynesovstva v vseh njegovih oblikah prepoznata marksistična ekonomista Guglielmo Cacchetti in že omenjeni Roberts, se problem takšnih analiz in političnih predlogov skriva v njihovem teoretskem temelju, v tako imenovanem Keynesovskem multiplikatorju, na katerega se v svojem zagovoru evropeiziranega sistema investiranja sklicujeta tudi Varoufakis in Hollande. Keynesovstvo nacionalno gospodarstvo namreč razgradi na dve strani računovodske enačbe. Na eni strani so nacionalni odhodki, na drugi strani pa nacionalni dohodki. Torej, nacionalni odhodki so enaki nacionalnim dohodkom. Pričemer se odhodki delijo še naprej na investicije in potrošnjo, nacionalni dohodki pa na profite in mezde. Dobimo torej enačbo, pri kateri imamo na eni strani investicije plus potrošnjo, na drugi strani imamo pa profite in mezde. Če pa vpeljamo še predpostavko, da delavci ne vrčujejo, se enačba skrč na eni strani investicije, na drugi strani pa na profite. Keynesovski multiplikator je po Cacchettiju in Robertsu v bistvu teza o kauzalnosti razmerja med obema stranema enačbe. Investicije določajo profite. Kot pokaže predvsem Cacchetti, pa so politični ukrepi, ki se preučujejo s Keynesovskim multiplikatorjem, po svojih ekonomskih učinkih v najboljšem primeru nevtralni, v najslabšem primeru pa krizo celo poglabljajo. Na njegovo mesto je treba tako postaviti marksistični multiplikator, ki kauzalnost obrne. Tako da imamo, da ta kauzalnost ne poteka več od investicij v smeri profitov, ampak od profitov v smeri investicij. Torej, če ponovimo, imamo po Keynesovski nacionalni računovodski enačbi na eni strani nacionalne odhodke, na drugi strani nacionalne dohodke, odhodki se naprej delijo na investicije in potrošnjo, dohodki pa na profite in mezde. Pričemer, če sprejmemo predpostavko, da delavci potrošijo popolnoma vse, kar dobijo, torej vse celotno svojo mezdo, dobimo na eni strani investicije, na drugi strani pa profite.
Imamo pa potem dve verzije multiplikatorja, keynesovskega in marksističnega, pričemer keynesovski multiplikator je teza o kauzalnosti te dveh strani enačbe, nacionalne računovodske enačbe, pričemer v keynesovskem multiplikatorju kauzalnost teče od investicij proti profitom, v marksističnem multiplikatorju pa od profitov k investicijam. Tukaj se Kerkedi in Roberts seveda sklicujeta na Marksovo tezo, da prevladujoča ekonomska motivacija v kapitalističnem produkcijskem načinu ni produkcija uporabnih vrednosti, torej zadovoljevanje človeških potreb, niti to ni optimalna lokacija redkih dobrin, ampak realizacija kar čim više in doseganje čim više profitne stopnje. Podjetja in posamezni kapitalisti funkcionirajo kot taki, kot podjetja in posamezni kapitalisti, samo če se kapital skozi ne samo uvrednotuje, samo oplaja oziroma karkoli je že prevod nemškega Selbstverwertung, kar spomeni, da morajo producirati presežek glede na prvotno investicijo, presežek imenovan profit. Apple, recimo, če vzamem najvrednejšo svetovno podjetje ali neodvisni investitor s pisarno v londonskem Cityju, ne producirata iPadov ali pa investirata v startup podjetja zato, ker bi hotela zadovoljiti neko človeško potrebo, ali pa zato, ker želita doseči kar čim višjo profitno stopnjo, torej kar čim več profita glede na investirani kapital. To je teza, ki vodi tudi do Marksove teorije kapitalističnih kriz, ki ima v temelju zakon o tendenčnem padanju stopnje profita, ki ga Marx razvija v tretji knjigi Kapitala. Predavanje, ki je v letošnjem letniku, v letošnjem ciklu so predavno upoštevali to tezo in ta zakon pri svoji analizi dvojne krize evropskih integracij je bilo predavanje Saše Furlana, do konca leta pa bojo to tezo in ta zakon upregli saj še, kako rekel, znam, Anej Korsika, Luka Mesec in Tibor Rutar. No, če ste poslušali Saševo predavanje, vam je zgodba že znana, zato jo bom na tem mestu samo povzel. Razvoj kapitalistične produkcije spremlja tendenca rasti organske sestave kapitala, torej tendenca manjšanja deleža variabilnega kapitala ali delovne sile, glede na delež konstantnega kapitala ali produkcijskih sredstev. Očitno glasbeno spremljavo, čeprav ste. Mislim, da je tvoj telefon, če se radi. Se prečujem, mislim, da. Alaro, za moj popodanski... Za predavanje na štiri. Ja, popodanski dremeš. Malo tudi, ja. Ja. To je. Zbudite pa. Pogajam, če se vrnem k začetku tega dela. Če se poslušam Saševo predanje, vam bo ta zgodba znana. Razvoj kapitalistične produkcije spremlja tendenca rasti organske sestave kapitala. Torej, tendenca manjšanja deleža variabilnega kapitala ali delovne sile, glede na delež konstantnega kapitala ali produkcijskih sredstev. Zaradi pritiska njihovih konkurentov morajo podjetja vedno skrbeti za svojo konkurenčnost in to počnejo tako, da jim investirajo vedno večji delež svojega kapitala v produkcijska sredstva in vedno manjši delež svojega kapitala v delovno silo. Če sprejemo Marksovo delovno teorijo vrednosti, kar seveda jo, ker je pravilna, ki pravi, da vrednost proizvaja samo živo delo, torej delavci ali variabilni kapital, ne pa tudi mrtvo delo, torej produkcijska sredstva ali konstantni kapital, potem lahko sklenemo pod predpostavko konstantne stopnje eksploatacije, da tehnološki napredek zaradi pritiskov konkurence zniža stopnjo presežne vrednosti v novo producirani vrednosti, s tem pa zniža tudi stopnje profita. Zadnja instanca ali zadnji vzrok kapitalističnih kriz, torej ni pomankanje agregatnega povpraševanja zaradi sprememb v razdelitvi dohodkov med delom in kapitalom, niti to ni iracionalna vznesenost, angliško irrational exuberance, svetovnih borz, ampak nezadostna višina stopnje profita, čeprav se lahko sprožilec ali prvi vzrok kapitalističnih kriz skriva tudi kje druge, kakor to velja recimo v primeru trenutne gospodarske in finančne krize. Kot je Paul Metik pokazal desetletja, še prednesta Kerkedi in Roberts začeli razvijati koncept marksističnega multiplikatorja,
kot je pokazal svoj mojstrovin Marx in Keynes, meje mešanega gospodarstva, je posledica obrata kauzalnosti v keynesovskem multiplikatorju za keynesovske politike ta, da lahko državne investicije po obratu vidimo kot neproduktivne za kapital, torej kot investicije, ki ne prinašajo profita. Ko Združena država Amerika, recimo njihova vlada, kup iPade za svoje vladne uslužbence, Apple res prejme profit, vendar je vsota denarja, plačana Apple-u, odbita od profita, ki ga producira nacionalno gospodarstvo kot celota. Država nima svojega denarja in lahko Apple plača le z davčnim dohodkom ali z izposojenimi sredstvi, ki pa jih mora prej ali slej protko vrniti iz davčnega dohodka. Kljub temu, da se zdi, kot da plačujemo davke vsi, pa jih v resnici plačujejo le podjetja. Naj razložim. Opravka imamo z vprašanjem razdelitve novo producirane vrednosti. Delo te vrednosti se moramo odpovedati, da pokrijemo strošek investiranega kapitala. Drugemu delu vrednosti se moramo odpovedati v obliki mest in plač za nakup potrošniških dobrin, tako da se lahko delovna sila reproducira. Preostanek, tretji del novo producirane vrednosti, to je njen presežni del, pa prevzame obliko profitov, obresti, rent, pa tudi davkov. Dohodek delavcev je njihov neto dohodek, torej mezda ali pa plača po plačilu davkov in prispevkov. Z te perspektive je dvig davkov na dohodek delavcev oblika nižanja njihovih mest in plač. Denar, ki ga država prejme od mest in plač, kakor tudi od dividend, kapitalskih profitov pa drugih oblik poslovnega dohodka, je vse potencialni profit. Ko država od Apple-a naroči 10.000 iPadov, kmetijskemu sektorju odobri subvencijo ali pa dokapitalizira banko, tako resnic le vrača del presežne vrednosti nazaj gospodarstvo, pri čemer vzame vsem, pa da nekatere. Vsota denarja, če se vrnem k tistem primeru, ko sem ga predal, plačena Apple-u je bila le prerazdeljena od ostalih podjetij k producentu iPadov. Če ponovimo tu podarek ta podarek s Kartedijevo argumentacijo, kot je danes zvijel v svojem zadnjem članku za revijo International Socialist Journal, ki ga tudi ne znam zadovoljivo prevesti, angleščin pa je Could Keynes End the Slump, Introducing the Marxist Multiplier. Kartedijeva argumentacija je povsem združljiva z Metikovom, vendar teoretsko bolj sofisticirana in se osredotoča na keynesovske predloge spodbujanja ekonomske aktivnosti z državnimi investicijami. V strnjeni obliki pa poteka takoj. Gospodarstvo razdelimo na dva sektorja. Sektor 1, ki predstavlja javna dela, in sektor 2, ki predstavlja preostanek gospodarstva, del uniju, torej uniju investiran variabilni kapital, pa v skladu z delovno teorijo vrednosti proizvaja presežno vrednost. V tem primeru je M presežna vrednost, P pa profit za razumevanje enačb tukaj za mano. Torej, gospodarstvo razdelimo na dva dela. Sektor 1, ki predstavlja javna dela, in sektor 2, ki predstavlja preostanek gospodarstva. Gospodarstvo delo unijo, torej unijo investiran variabilni kapital, pa v skladu z delovno teorijo vrednosti proizvaja presežno vrednost. To presežno vrednost si država skozi davke pridobi od sektorja 2 in jih nato skozi naročila javnih del oziroma teh državnih projektov pretoč v sektor 1, ta pa si od nje vzame profit, tukaj označen s P. Z logično izpeljavo pridemo do sklepa, da država iz procesa izide z javnimi deli v vrednosti začetne presežne vrednosti z odštetim profitom sektorja 1, a z dodano novo presežno vrednostjo. Torej, dohodek države je M minus P plus M z dodatno oznako oziroma prevedeno je pomen to, da je presežna vrednost minus profit plus nova presežna vrednost. Na drugi strani sektor 1, torej ta zasebni sektor, pridobi profit, sektor 2, torej na drugi strani sektor 1 pridobi profit, sektor 2 izgubi začetno presežno vrednost, izguba celotnega gospodarstva pa znaša začetno presežno vrednost z odštetim profitom. Števec enačba poprečne profitne stopnje, ki je, torej poprečna profitna stopnja je celotna realizirana presežna vrednost, ulomljeno celotni investirani konstantni in variabilni kapital, torej števec te enačbe se zniža za izgubo gospodarstva, kar zniža tudi profitno stopnjo. Predvidevam, da je to izredno zmedo zdaj povzročilo.
Skratka, imamo dva sektorja, imamo javni sektor, imamo, imamo zasebni sektor, pri čemer državni sektor da v delo zasebnemu sektorju neke državne projekte. Denar za te državne projekte ta državni sektor pridobi skozi davke, so pa ti davki v bistvu samo oblika presežne vrednosti. Torej, država financira državne projekte v vrednosti presežne vrednosti, ki je pridobila skozi davke, a z odštetim profitom, ki se ga zaračuna ta zasebni sektor, torej P pomeni profit za sektor 2. Potem imamo pa pač neko logično izpeljavo tega procesa, ki pripelje do tega, da se z tem, da država da v delo v zasebnemu sektorju neke državne projekte, da se potem zaradi tega števec enačbe povprečne profitne stopnje zniža. Torej, profitna stopnja se z državnimi projekti zniža. Ampak zgodba se tukaj še nekaj časa in moramo upoštevati še učinek državne investicije v sektor 1, v državni sektor. Torej učinek te državne investicije na profitabilnost celotnega gospodarstva, ker Kedidos doseže z upeljavo marksističnega multiplikatorja, o katerem smo govorili prej. Kedidos prepozna tri možne učinke. Prvič, če sta začetna državna investicija v sektor 1 in vržišnji učinek na preostanek gospodarstva tolikšna, da tvorita reprezentativen del celotnega gospodarstva, je profitna stopnja državne investicije enaka poprečni profitni stopnji, ki se zato ne spremeni, enaka velja tudi za stopnjo brezposelnosti. Drugič, če se veriga investicijskih učinkov konča na točk, ko je organska sestava investiranih kapitalov, pri čemer je enačba organske sestave, je organska sestava kapitala enako konstantni kapital vlomljeno variabilni kapital, torej če je organska sestava višja od poprečne, pripada večina državne investicije učinkovitejšim podjetjem, ki odzamejo vrednost manj učinkovitim, s časoma pa jih strga popolnoma izrinejo, kar stopnja brezposelnosti zviša. In tretjič, če poprečna organska sestava investiranih kapitalov zaradi državne investicije pade, potem ta pomaga preživeti manj učinkovitim kapitalom, poprečna profitna stopnja se zviša, stopnja brezposelnosti se zniža. V prvem primeru je torej učinek te kenozovske politike, teh državnih investicij neutralen, v drugem primeru krizo poglobi, v tretjem odloži, v vseh treh primerih pa je takšna politika po lastnih kriterijih neuspešna. Torej, vzeto samo na sebe državna investicija poprečno profitno stopnjo zniža, potem pa, kar se tiče učinkov, imamo pa tri možne scenarije. V prvem scenariju poprečna profitna stopnja ostaja nespremenjena, v drugem primeru se zniža, v tretjem se pa celo dvigne, ampak samo zato, ker pridobijo neučinkoviti kapital, ker zniža prihodnjo rast pa produktivnost. Kaj torej to pomeni za Varoufakisov in Horandov skromen predlog, pa tudi za ostale kejnezovske predloge spodbujanja agregatnega popraševanja? Če bi udejanjen, bi bil skromen predlog, skromen tudi po svojih ekonomskih učinkih, v najslabšem primeru pa bi lahko krizo, saj to razsežnost krize območja evra celo poglobil. Varoufakis in Hollande sicer pravilno prepoznata notranje razsežnosti krize območja evra in predpiše, da pravilne ukrepe, a njun kenezovski pogled prezre, da je kriza območja evra v resnici dvojna. Poleg notranjih razsežnosti namreč premore tudi zunanjo, svetovno. Kriza območja evra tako ne moremo misliti mimo svetovne gospodarske in finančne krize, ki je izbruhla leta 2008, ta pa ni toliko seštevek posameznih nacionalnih in regionalnih kriz, kolikor je kriza nizke svetovne profitne stopnje. In iz nje torej ne moremo zbežati izključno skozi nacionalne ali regionalne ekonomske reforme, pa naj bojo to kenezovske ali pa neoliberalne, niti skozi nacionalizirani ali evropeizirani sistem investiranja, ampak res skozi socializem ali barbarstvo. Na te točke mogoče celo malo presnetiti. No? Medtem, ko zavračam kenezovsko strategijo in tezo, da lahko kenezovsko spodbujanje agregatnega popraševanja s pomočjo državnega ali evropeiziranega sistema investiranja, kakor ga predlagata recimo Varoufakis in Hollande,
da lahko takšno, je takšen sistem investiranja zažene nov akumulacijski cikl, pa ne zavračam kinezovskih ukrepov samih, saj ne v njihovi socialni in politični razsežnosti. Razlika, ki jo želim tukaj izpostaviti, je razlika med strategijo in taktiko. Kinezovska strategija je ta, je, kot sem že pokazal, napačna, saj svoj cilj zgreši. Na podlagi Kidijevega in Robertsovega obrata kinezovskega multiplikatorja nazaj na noge lahko sklenemo, da lahko nov akumulacijski cikl zažene le ponovni dvig profitne stopnje s pomočjo uničenja konstantnega kapitala, torej znižanja vrednosti imenovalca v enačbi poprečja profitne stopnje v zadostnem obsegu, kar se lahko zgodi v dveh na dva različna načina. Bodi si z njegovim fizičnim uničenjem, bodi si s fizičnim uničenjem kapitala, na primer z vojno, bodi si z njegovim razrednotenjem kapitala, na primer z množičnimi bankroti. Obe možnosti pa sta slabi, saj je njuna cena dolgo in množično trpljenje delovskega razreda, to je tisto barbarstvo. Zato moramo opustiti kinezovsko strategijo tudi na točki cilja. Namesto ponovnega zagona akumulacije kapitala moramo postaviti njeno ukinitev ter izgradnje novega socialno in okoljsko bolj vzdržnega političnega in ekonomskega sistema – socializma. A če zavrnemo kinezovsko strategijo, potem je vprašanje, kaj ostane od njenih taktik. Kot pravkar Kedi v prej omenjenem spisu, kinezovska strategija naredi napako, ko misli, da bo s svojimi ukrepi izboljšala ekonomski položaj tako delavskega, kakor tudi kapitalističnega razreda, s tem pa premagala krizo. Brž ko prepoznamo razredno protislovje in v njegovem okviru izberemo pravo stran, torej stran delavskega razreda, hkrat pa se sprijaznamo z ekonomsko impotentnostjo kinezovskih ukrepov, nam nič ne preprečuje, da bi lahko te kinezovske ukrepe upregli iz dveh drugih razlogov. Prvič, če se le napajajo iz profitov in ne mest, lahko kinezovska prerazdelitev nacionalnega dohodka v korist neposrednih in posrednih mest ter državne investicije s ciljem znižanja stopnje brezposelnosti pomaga izboljšati socialni položaj delovskega razreda. In drugič, kot je pokazala povojna zlata doba kapitalizma, kot jo imenuje Erik Hobsbawm, je politični pogoj takšnih ukrepov vzpostavitev močnih institucij delovskega razreda, torej delovskih strank in sindikatov. Če bi umeščeno pravilno, torej socialistično strategijo, bi kinezovske taktike delovski razred tako lahko socialno in politično okrepile na račun kapitalističnega razreda, v tem procesu pa bi delovski razred dosegel tudi skupno zavest, ki je ideološki pogoj za dosego končnega cilja socialistične strategije, torej socializma. Dilema med reformami in takojšnjo revolucijo, med kinezovskimi in pristno socialističnimi taktikami, ki jo vidita tudi Varoufakis in Honnold, je torej lažna. Pravo vprašanje je torej, kako skozi reforme doseči pravo politično in ekonomsko demokracijo, ne da bi spet zasanjali sen parlamentarne in potrošniške demokracije. Najlepša hvala. Hvala, Rok, za odlično predavanje. Mislim, da je bilo veliko plodnih izhodišč za nadaljno razpravo. Pred njo pa še enkrat propagandno obvestila. Mislim, da je bilo tudi z tega vidika dovolj zanimivih istočnic v predavanju, da upam, da vas je navdušil, da boste se udeležili tudi predavanja Michaela Robertsa, kot rečeno naslednjo sredo, pa potem kasneje predstave projekta Ukrep, za katero, kot rečeno, se morate prijaviti, odzadi prijaviti, pri kateri pa tudi lahko kupite kakšno knjigo, že omenjene založbe Sofija kmalu naprej. Pa potem ste seveda vsi vljudno vabljeni še na okroglo mizo ob izidu novega prevoda Kapitala, pa kasneje še panel prihodnosti demokratični socializem. Mislim, da sem vse povedal, kar sem mogel, tako da lahko na tej točki pa res razpravo odpremo, tako da kar na plan z vprašanji in komentarji. Ne, se pač, zamenjevalce. Motila sem beseda.
afrikanska, pa čuju plaveča, plaveča vrečka stvari. Ni važno. A po tvojem mnenju, ta padec tega Bretton Woods sistema, kaj spremeni sploh način, kako naj bi kapitalizem ustvarjal vrednost? Mislim, če bi kapitalizem na drugačen način ustvarjal vrednost, potem ne bi bilo več, no mislim, ja, ok. Ne, mislim, ne spremeni zadeve, mislim, smo prišli smo neko drugo variacijo kapitalizma, prišli smo od nekega kenezovskega kapitalizma, smo prišli v neliberalni kapitalizem, ampak sistem je v bistvu isti. Mislim, če je bilo to vprašanje, mislim, razliko v produciranju vrednosti pa ni, mislim. Se pravi, se ne zdi, da z ustvarjanjem dolga lahko nadomestiš padec. Mislim, ok, to gotovo, samo to ni ustvarjanje vrednosti. Mislim, tukaj je pač ok, specifika neoliberalizma v primerjavi z kenezovsko ureditvijo povojnih let, je gotovo v tem, da imamo večje finančne sektore in da imamo večji obseg dolga, tako absolutno, kakor relativno. In drži, ja, dolg je nekaj časa upravljal funkcijo odlašanja te krize. Namreč kriza, v kateri smo zdaj, ki je zdaj izbrukla, razlogi za njo se skrivajo že v teh povojnih letih. Torej, pač to ni kriza neoliberalizma, mislim, čeprav na nek način je, ampak je neoliberalizem v bistvu način odlašanja te krize, ki se je začela v bistvu že v 70-ih let. Ta kriza, v kateri smo zdaj, je v bistvu samo prožena kriza iz 70-ih let, ki se jo nekaj časa odlaga z dolgo. Ki pa ni nova vrednost, mislim, dolg je samo, v bistvu, mislim, je fiktivni kapital, no, je fiktivna vrednost. In v bistvu ta kriza, v kateri smo zdaj, je v bistvu kriza tega fiktivnega kapitala, te fiktivne vrednosti, ki je razgala to nizko profitno stopnjo, ki se je skrivala v teh 30 letih neoliberalizma, pod vsem tem dolgom. Izvolite, še kakšno vprašanje, komentarji? Jaz bi samo komentirala, da bi si takno zlato prosperiteta oziroma prosperiteta doba za delost na polovinske ekonomi, kajti seveda nanaša se samo na objeno prosperiteto in samo določenega segmenta delovskega razreda, ker vidimo, da istočasno, recimo, če vzamemo podjetno ZDA, je potekala reforma trga dela za migrante in tu imamo tudi eksploatacijo, ki se predlaga in tam imamo tudi določeno obliko inkluzivnosti z ekspresivnostjo za obliko ženskega dela, oziroma zelo se nekaj dela. To govorimo zelo omejeni postavki zlate dobe, delovstva, gre za zelo omejene segmente. To sintagmo, jaz hoče se to izpostaviti, to sintagmo o nekaj inkluzive tako s njene kratne zlade, kako so to razgledali to, to je pač propagandne socijalne komunikacije. Je, ne, tukaj gotovo, mislim, zlata doba kapitalizma je neka sintagma, ki je gotovo treba navajati z narekovaji. Tudi, recimo, Hobsbawm v svoji knjigi o 20. stoletju tudi predstavil, mislim, vse te vidike, te zlate dobe kapitalizma, ki kukor ste jo tudi videli, predstavili. Ni samo, da ta zlata doba kapitalizma ni veljala za celoten svet, ampak je bila zelo, geografsko zelo omejena, recimo na Evropo, pa ne ostale, pa ne ostale dele Evrope, kot je recimo Severna Amerika, pa Avstralija, pa mogoče še Japonska. Zlata doba kapitalizma je veljala tudi na tem geografskem področju samo za del delovskega razreda, za recimo bele moške, srednjih let, oziroma mogoče v tem času je starostno obsegala še kakšno dodatno generacijo. Ja, tukaj se popolnoma strinjam z vami. In treba pa podati tudi to, da te zlate dobe kapitalizma kenezovstvo ni omogočilo. Zdaj, kenezovstvo je bilo del te zlate dobe, ampak to zlato dobo kapitalizma je omogočila v bistvu druga svetovna vojna. To množično uničenje kapitala, to množično uničenje vsega, ki je bilo druga svetovna vojna.
Recimo, zakaj točno smo lahko imeli tako visoko gospodarsko rast v povojnih letih? Prosto zaradi tega, ker je bilo treba vse zgraditi na novo. Treba je bilo na novo postaviti tovarne, treba je bilo na novo postaviti hiše, treba je bilo na novo postaviti infrastrukturo in treba je bilo postaviti novo infrastrukturo. Recimo, šele ta povojna leta so razmah recimo avtomobilov. Zanje bilo potem treba za njih ponovno postaviti avtoceste in druge ceste. Potem ljudje so kupovali avtomobile, treba bilo avtomobile proizvajati in tako naprej. Potem recimo to je bilo tudi obdobje po ceni surovin, zlasti nafte, ki se je končala potem v 70-ih let z krizo te povojne zlate dobe, rečeno v narekovajih in tako naprej. Skratka, ta zlata doba kapitalizma je bila omejena, obenem je imela pa zelo specifične zgodovinske pogoje. Tako da ne samo, da vračanje vanjo ni ravno zaželeno, ker je trenutno stanje v velikih pogledih bolj progresivno, kot je bilo takrat, tudi ni zgodovinsko mogoče, ker tisti zgodovinski pogoji, ki so jo mogočali, danes niso več prisotni. Lahko samo še nekaj, še tretja dimenzija, ki so tukaj zadnje, to so pravi kaj nekaj skrivni imperialistični moment, na katero se je pozoril. Namreč, iz česa je izhajala tudi prosperiteta, ko je omejena svoje deindustrializirane centrine, račun, skrivka, sklapnega izkoriščenja recimo Latinske Amerike in na to potem predvsem tudi vloga recimo srednjega ameriškega sindikata, ki je sodeloval v imperialističnem načrtu, da je zagotavljal to omejeno in marginalno prosperiteto za srednjih razlih. Torej, to mi se je absolutno pozabil v ta imperialistični trend. Ne samo tva rekonstrukcija odnova, ampak rekonstrukcija pač ekstrakcije kapitala iz kapitala. Ja, gotovo. To je tretja dimenzija. Se strinjam. Kakšno vprašanje, komentar? Potem vas lahko samo še enkrat najprej srčne povabim na sredo in četrtek, naslednji teden. Mogoče nisem dovolj poudaril, da... da je vse brezplačno, ne? Tako da... Sam prijavce treba. Ampak prijavce je pa potrebno, ja, pa kakšno knjigo kupite, bomo vse. Pogodaj vidimo. Hvala lepa.